Danes bo tekla beseda o programu Erasmus za mlade podjetnike. Gre za nov evropski program, program Evropske unije, ki je namenjen usposabljanju mladih v podjetniških veščinah pri tujih podjetnikih v tujini. Program je zastavljen na ta način, da se mladi najprej prijavijo v sam program, dodajo svoj življenjepis in poslovni načrt in če je prijava odobrena, lahko potem sami v bazi podjetnikov najdejo ustreznega podjetnika, gostitelja, izkušen podjetnik v tujini, ki jih lahko gosti od minimalno mesec dni do maksimalno 6 mesecev, pač kolikor lahko upravljajo to podjetniško usposabljanje. Cilj samega programa je, kot sem že dejal, usposabljanje mladih, da si pridobijo veščine vodenja podjetja, trženja produktov, marketinga in podobno. Skratka, pridobiti tista znanja, ki jih mogoče v izobraževalnem ciklusu niso dobili, vsekakor pa so jim potrebna za boljše upravljanje njihovega lastnega podjetja. Jaz izvajam samo predstavitev programa, zdaj v celju in tako naprej. Drugače, sam program se pa, oziroma usposabljanja se pa izvajajo pri podjetnikih v tujini. Torej, mlad podjetnik iz Slovenije, ki se odloči, da bi se usposabljal, se najprej prijavi v program, v bazo mladih podjetnikov, s tem, ko je prijavljen v bazi, ima dostop do baze podjetnikov gostiteljev, se pravi tujih podjetnikov, in če v tej bazi najde ustreznega podjetnika, ki bi bil zanj zanimiv, se z njim dogovori za usposabljanje pri njem. Torej, gre za usposabljanje v podjetju. Mi jim predstavimo, kako program funkcionira, se pravi, kakšne so pravila in pogoje sodelovanja in potem se pač podjetniki sami ocenijo, ali je ta program za njih zanimiv in lahko potem nadaljujejo s postopkom prijave in iskanja potencialnih gostiteljev v bazi. Naša predstavitev traja 1 uro, usposabljanje podjetnikov pa lahko traja pri podjetnikih od minimalno meseca dni do 6 mesecev.